Dobrodošli v našem klepetu o endometriozi. Sem Anca Pogačar, urednica spletne L in življenjska preizkuševalka endometrioze. Z mano pa sta Vanessa Rola, ustvarjalka digitalnih vsebin in Kristina Robežnik, študentka novinarstva. Živjo. Živjo. Ko sem včeraj dobila menstruacijo, sem najprej pomislila, kako ob neč pravem času je prišla, kot vedno. Običajno me prva dva ni zelo boli trebuh, imam globok bol, nisem v bistvu za nikamor, čist neuporabna. In me je skrbela v bistvu, kako bom danes peljala to snemanje. Ampak ženske s kroničnimi bolezni, kot je endometrioza, smo že navajene tega stalnega predstavljanja prestav moči in aktivnosti, a ne? Tega, da včasih moramo prestaviti svoje načrte, ker naše telo enostavno noče sodelovati in da smo lahko cel teden v pogonu, potem pa se v hipu ustavimo. Ja, res je. Endometrioza se mi zdi, da drastično poslabša kvaliteto življenja. Jaz se spomnim, ko sem še bila stara, ne vem, 15 let v srednji šoli. Hvala Bogu, sem imela toliko sočuten krog ljudi okrog sebe, da so mi takrat, ko so vedeli, da prihaja prvi dan menstruacije, sem dobila opravičilo na letni ravni in sem lahko prej zapustila pouk. Tako da, nekako skozi leta je bistveno, da se pač naučiš živeti za tem, potem pa gre, no. Ja, se strinja, to je tak odličen opomnik, da naše telo ni stroj, ki bi moral biti ves čas v pogonu, a ne? In da moramo prisluhniti, da mu damo počitek, ko ga potrebuje. In to lahko v bistvu tudi nam zelo pomaga, ko včasih nečesa ne zmoremo, ko se pač zaradi tega slabo počutimo kot mama, kot prijateljica, kot partnerka, sestra, hčerka. Ja, jaz bi še dodala k prejšnjemu stavku, da jaz smo mogoče tukaj malo atipično, jaz nikoli nisem imela problemov z bolečinami, ampak jaz imam toliko grozen PMS, da dejansko pač komaj funkcioniram. Ne? Moj najhujši simptom, kar se tiče endometrioze, je kronična utrujenost pa bolečine v mišicah. In jaz, ko dobim PMS kakšen teden prej, najprej pride itak napihnjenost, potem sem pa enostavno toliko utrujena, da mislim, zelo težko sploh kaj pač konkretno naredim. In jaz sem sicer diagnozo za endometriozo dobila šele septembra. In predtem sem mislila, da pač ali da sem alergična jaz na kakšno hrano, ne, ali pa da preprosto sem, ne vem, mogoče malo lena, ne. Ampak v resnici to ni tako in pač zdaj vidim, da je to od endometrioze in dejansko je treba se naučiti spopadati s tem. Je pa tudi tako, da zdaj v teh časih, ko si rekla, da se je treba včasih ustaviti, definitivno, ampak je pa današnje življenje tako narejeno, da nas res špona do konca. In jaz imam včasih se zasačam, da imam sabo vest, če nisem res v hudih bolečinah, da počivam več kot kot dva dni. Tako da se mi zdi, da nekak ta kultura nas sili v to, da gremo skoraj do burnouta, že zdrava oseba. Kaj šele tiste osebe, ki imamo pa endometriozo, ki imamo, ali pa kakšne druge bolezni, ne, stanja, ko smo pa pač še toliko bolj rabimo nekak ta čas zase. Ja, se strinjam. In ravno v takih trenutkih v bistvu je zelo lahko zameriti svojemu telesu, da nečesa ne zmore. Ampak v bistvu v resnici sovražnik ni endometrioza, ni naše telo, ampak endometrioza. Ja, no ampak v ženske smo po tem boju res pravi super junakinje, imamo to moč, da smo se naučile krmariti skozi življenje z bolečinami in hkrati delovati. In časi se moramo prav upomniti, da zaradi teh vsakodnevnih bojev z bolečinami nismo šibke, ampak ravno nasprotno, da skrbimo za našo družino in za naše delo, takrat kakovaj skrbimo zase. No, ker so naše zgodbe tako različne, hkrati pa zelo podobne stotinam žensk, ki so prizadete v svoji intimnosti in krhkosti, pa tudi ponosu, me zanima, kako se je začela vajna zgodba z endometriozo. Zelo pogosta menstrualna bolečina, ne, ali dismenoreja, ki prizadene približno 80% žensk, lahko pa sega od nelagodja do čiste agonije. A se je tudi pri vama vse začelo z bolečino? Pri meni se je začelo, zdaj kot vidim, kdaj sta bile vidve diagnosticirani, jaz za endometriozo živim že več kot 15 let, torej v zgodnjih najstniških letih. Začelo pa se z hudimi, hudimi bolečinami in pa izjemno močnimi menstruacijami, ki so trajale tudi po 8-9 dni. In ne samo, da so trajale tako dolgo, izjemno močne so bile. Poleg bolečin, jaz verjamem, da ljudje, ki nima endometrioze, si ne znajo predstavljati ravni teh bolečin. To so
bistvu halucinacije, vročina, zgubljanje zavesti. Pač vse pri meni je bilo pred porodom tako, da se na prvi dan menstruacije pač nisem mogla vstati iz postelje. To je ena zgodba, da ne govorim na drugi strani o nihanju razpoloženja, ki pa prihaja zdaj po porodu, bi rekla, veliko boljše do izraza. Mogoče so se zdaj malo bolečine zmanjšale, je pa ta segment precej bolj buren. Tako da kar težko bi rekla, da, se, da smo res prave super enaki, ko se s tem spopadamo. No. Jaz imam pa tukaj malo drugačno zgodbo. In v bistvu, eden izmed razlogov, zakaj mi je bilo to pomembno, da pridem na ta pogovor, je gli zato, da povem, da ni nujno, da pa endometriozni ženska doživi te grozne krče, ki jih imata nažalost vidve in ogromen drugih žensk, ampak so kakšni tok potuhnjeni simptomi, ki može biti res zelo pozoren, da opaziš, da se nekaj s tvojim telesom dogaja, ampak hkrati ti pa lahko ta bolezen že velik čas razžiran v telesu, ne, pač vse, ampak ti tega ne opaziš. In pri meni, recimo, pri meni so bili te znaki zelo subtilni v smislu špikanje v jajčnikih, potem ta PMS, ampak to sem, jaz sem se pogovarjala s prijateljicami in sem bila tako, ok, to je normalno, snemamo to. In pa en znak, ki je pa v bistvu zelo sicer značilen, ampak mogoče se ga ne podarja tudi pri spolnih odnosih bolečina, ampak v točno določeni točki. Ne? To je mogoče malo taka tabu tema, ampak pač jaz bi se še vsem dotaknila. Nekako pač veš, kdaj te nekaj boli, ker pač na ženske včasih malo boli, kdaj pa res nekaj narobe. In jaz sem to ignorirala dolg časa in sem šla pol ginekologini, ki je v bistvu samo ugotovila, da imam jaz neko cisto, kar sem jaz predvidevala doma, no? Ker sem opazila recimo tudi drugi zelo taki subtilni simptomi, mogoče malo pospešena rast dlak, ne? Kar pač pri meni bilo nikoli normalno, ampak zaradi cist, pa kronična vnetja mehurja, to je tudi. In jaz dolg časa nisem ugotovila, da imam to. Potem se je pa, meni se je septembra, sem se zbudila v tok grozni bolečini, da niti jokat nisem mogla, jaz sem sam, sploh ne znam opisati, sam obstajala sem in pač trpela in sem čakala me, sestra me je pobrala in pelala na urgenco. In so ugotovili, da je meni cista počla. Ampak, kar niso takoj ugotovile, da je meni tista čokoladna cista počela, kar je pa v bistvu zelo nevaren. Ne? In ta prvič, ko sem prišla na urgenco, so mi rekli samo, ok, cista je počela, mička, so mi pogledali po ultrazvuku in me poslali domov s tabletami, ampak mi niso pomagale in sem pač tudi jaz skupaj padala vročina taka, da pač je bilo neznosno, tudi mami je mislila, da me bo pač dobesedno pobrano. In sem šla nazaj, je bil pa tam en mlad doktor, specialist za endometriozo in me je pa pogledal v 5 minutah, mi je rekel, gospa, že jaz mislim, da imate vi endometriozo, ne. In jaz sem šla potem po temu še k specialistki za diagnostiko, doktor Strah, in mi je ona diagnozo potrdila, tako da ja, od takrat naprej imam pa v bistvu nimam te bolečine, tako kot ste vidve omenjali, ampak imam pa ostale težave, res mišice me skozi bolijo, utrujena sem skozi brez energije, tudi pri spolnih odnosih ne može biti sproščen. Ne? Tako da ja, ampak se pa zavedam, da recimo ogromen žensk s to bolečino pač kaj shaja, jaz sem vsaka vam čast res. Jaz ne vem, kako se naučiš živeti s tem, no? Ja, se moraš, nimaš izbire. Nimaš druge izbire, sicer z raznimi protibolečinskimi sredstvi, drugače ne gre. Nekateri še to nam pomaga, ne? Sem slišala. Ja. Pri meni sploh v preteklih letih, ko sem bila mlajša, v bistvu je pomagala samo bolnica in pa protibolečinsko sredstvo v žilo, ker je ostalo več v obliki tablet, več ni prijel. Ja, jaz sem se tudi prej najedla nargesinov in lekadolov že zato, da sem lahko sploh zjutraj vstala, šla v šolo, kar se mi zdi grozno, kako v bistvu že deklice, ko dobijo menstruacijo, da lahko sploh počnejo običajne stvari. Morajo pač vzeti tablete, da lahko funkcionirajo. V bistvu to je zelo pomembno, zakaj sem jaz prepovedala, da že v najstniških letih sem imela, hvala Bogu, taki krog ljudi okrog sebe, oziroma eno sočutje na razumevanje te bolezni, ki takrat sploh še ni bila tako tretirana kot bolezen, je zato, da mogoče te mlade punce dan danes, konc koncev, gledajte, to je bolezen. Zakaj za vse ostale bolezni imaš opravičilo od pouka, zato pa ne. Ker za moje pojme en prehlad je dosti blažji kot pa bolečine, ki jih doživljaš tukaj na prvem dnevu. In upam, da bo marsikdo pač
dojel stanje te bolezni in pa šel na roko drugim mladim puncem, ki se soočajo s temi problemi, tako kot sem se jaz. Ja, to je resen problem in endometrioza je še vedno večinoma napačno razumljena motnja. Čeprav ima približno 1 od 10 žensk, zaradi pomankanja ozaveščenosti in znanja o tej bolezni še vedno traja tudi do 8 let, da ženska dobi pravilno diagnozo. Ženskam s tem stanjem večinoma pogosto v bistvu postavljajo napačno diagnozo, ignorirajo njihove bolečine in jih pač enostavno ne verjamejo. Jaz sem slišala številne zgodbe žensk, ki pravijo, da jih je medicinsko osebje ignoriralo, da ni slišalo njihovih zgodb, da jih ni poslušala, ni verjela njihovim bolečinam, da so celo rekli, da pač iščejo pozornost. Tudi jaz nisem dobila jasnega odgovora nikoli, dokler nisem se nekega dne odločila pri tej stvari do dna. In do takrat sem pa pač poslušala, da bolečine so normalne in v menstruaciji, da so pričakovane, da to ni nič takega, da nisem bolna, da ne grem v šolo, da ne pač počnem stvari naprej neobičajno. Ko sem se enkrat obrnila s hudimi bolečinami na osebno zdravnico, je pač rekla, da ne ve, kaj mi je in da ne ve, kaj mi nares, da mi ne more pomagati. In potem sem jaz pač brez besed šla ven iz ordinacije in je potem prišla za mano in je rekla, a te res zelo boli, ok, lahko ti napišem napotnico za ultrazvok trebuha. Kakšne imate vidve izkušnje s pristopom medicinskega osebja do vajnih bolečin, mogoče bolj na začetku? Jaz sem imela to srečo, da moja mami že dala vse te ginekološke probleme skozi pred mano. In mogoče v tisti ključni začetnih leti, ko sem bila stara 22 let in ko dejansko nisem poznala nikogar drugega, ki bi šel skozi podobne težave, sem imela to srečo, da me je na tej poti vodila moja mami. Ne samo čustveno, pač pa tudi mi je pokazala pot do dobrih specialistov. In moram reči, da sem imela eno trdno oporo, zaradi česar je potem vsa ta neprijetna izkušnja bila dosti bolj prijetnejša. Moram pa reči, da glede na to, da sem bila prvič operirana, torej 10 let nazaj, pa lani drugič, da opažam, da je na tem področju bilo ogromno narejeno. Veliko bolj se ozavešča, ne samo torej na mednarodni ravni, tudi v Sloveniji. Sama, kot pravim, nisem imela negativne izkušnje, sem imela vedno srečo teh dobrih specialistov, tudi zdaj, naprimer, v Ljubljani imam redne preglede pri dr. Merlu, ki je eden najboljših na tem področju in moram reči, da hvala Bogu ni bilo nobene neprijetne izkušnje. Vem pa, kako si imela ti? Jaz nisem nič kaj tazga doživela v smislu brez brižnosti zdravnikov, recimo, da bi me nekdo sam tako odslovil, ampak je res, da tudi jaz nisem imela recimo teh težav z bolečino. Ampak edino, kar me je mogoče motil pri obravnavi, je, da se njihova mnenja od zdravnikov zelo, zelo razlikuje. Jaz še nisem bila na operaciji, ampak zdaj tako, jaz sem bila, odkar sem imela diagnozo, vsaj na 10 pregledih, nekatera so bila samo počniška, za nekatera sem šla recimo dnevni center za endometriozo. In vsak mi je rekel nekako drugač. Nekateri so mnenja, da rabim jaz operacijo takoj zdaj. Nekateri mi svetujo, da naj niti slučajno ne grem na operacijo, ker mi bo to uničal jajčnike. Tako da bolj kakor neka brezbrižnost, se mi zdi, da sem jaz imela problem mogoče ali z nepoznavanjem same te bolezni, ali pa pač preprosto s tem, da sem šla jaz sama k prevečnim strokovnjakom in sem se zato mogoče že sama sebe zmetala s tem. Tako da mogoče bolj v tej smeri. Je pa res mogoče ena zadeva, ne? Da dokler imaš v bistvu ti samo eno endometriozo, ki se težko diagnosticira, razen za laparoskopsko operacijo. Drugače je torej, ko imaš ciste, teratome, to je že vidno na ultrazvoku. In zaradi tega jaz mislim, da tukaj prihaja do različnih mnenj, ker to so konc koncev vse predvidevanja, dokler ne pride do laparoskopske operacije. Ne? Ja, se strinjam. Ja, ampak jaz imam, zato je bil ta zdravnik to pripričan, da imel endometriozo, ker sem imela tista čokoladna cista, ki mi je ne počaje, je šel pa čarjavkasto. Pa še en simptom sem prej pozabila omeniti, ampak je tudi en, ki se ga ne smije ignorirati, če imate recimo pri menstruaciji, ko ljuljate kri v urinu, ne? Torej pač med menstruacijo, to je velik pokazatelj, da imate lahko mogoče endometriozo. In jaz sem skozi mislila, da je to normalno, da s tem popolnoma nič narobe in sem ta pa simptom enostavno ignorirala. Ampak ja, pri nekaterih ženskah imamo pač nekako bolj subtilne te znake, ki jih je res treba poznati, zato da prepoznamo, da se nekaj dogaja z nami.
ja, moramo biti ženske kar same pozorno, če ja. Želimo neko diagnozo ali pa razumeti vsaj, kaj se dogaja z nami. Ja, jaz, ko sem svoji ginekologinji kar sama predočila svoje stanje, mi je predpisala kontracepcijske tablete in čeprav pa, če jih ne zagovarjam, jih ne bi drugače jemala, sem jih sprejela, ker mi je bilo predstavljeno, kot da moja druga izbira pa sicer operacija in nisem želela operacijo, torej sem izbrala tabletke. In te so označene pogosto kot najboljši način za zmanjšanje in rasti in učinkov endometrioze. V resnici je pa ogromno ženskam predpisane pač tabletke iz nepredpisanega razloga, kar pomeni katerikoli drug razlog kot preprečevanje nosečnosti. Ali je to obvladovanje krčev, uravnavanje cikla ali pa zdravljenje aken. In v bistvu, tako so tabletke na nek način postale glavno kirurško orodje v ginekologiji. A so tudi vama predpisali kontracepcijske tablete na začetku? Zdaj, v bistvu, jaz sem kontracepcijo v vsakem primeru jemala. Ni bilo zdaj iz tega razloga predpisano. Sem pa obakrat po operaciji torej prejela Vizan. Zdaj ne vem, katere si ti imela, ampak Vizan so v bistvu hormonsko kontracepcijsko sredstvo, ki je eno najmočnejših orožij pri boju proti endometriozi. Prvič sem jih sprejela zelo v redu, stara sem bila 22 let, polna življenja in moram reči, da je bilo vse ok. Medtem ko drugič pa se ni izkazalo tako dobro. Zdaj punce, ki poznajo živi zan, vejo, da imajo ogromno stranskih učinkov, ki lahko situacijo, ki je že dost težka, v bistvu popeljajo na pot, ko pač postane neznosna, od depresij do raka na dojki, hudega izpadanja las, o nihanju razpoloženja, da ne govorim. Pač na neki točki moraš potem presoditi, ali je boljša operacija, ali je potem boljše se posluževati z temi kontracepcijskimi sredstvi. Ja. Za me drugič je bila izbira operacija brez tega. Pa potem? Meni so tudi predpisali tabletke, meni so si bila. Predpisalka so veliko dražja oblika, mislim, da kontracepcijskih tabletk. Ampak jaz imam te tablete doma, oziroma sem jih že, mislim, sem jih šla iskati na recept, ampak sem se odločila, da jih ne bom jemala. Enostavno zaradi tega, ker, ja, kakor si omenila, pač stranski učinki so grozni in kar se mene tiče, niso vredni. Druga stvar je pa tudi, da jaz sem nagnjena k anksioznosti, po naravi že od nekdaj, tako da jaz v bistvu, ko sem stara 18, sem za kakšen teden probala jemati kontracepcijske tablete Lintet, mislim, da so bile, in je bilo toliko grozno, tako moje počutje je šlo iz 100 na nič, tudi tako nisem, res ni bilo ok, tako da sem se odločila, da mi pač enostavno ni vreden in pač iščem alternativne rešitve. Ja, mnogo študijo v bistvu poročajo, da imajo ženske, ki jemljajo tabletke, dvakrat večjo v bistvu verjetnost, da bodo depresivne, da bodo imele tesnobo, duševno trpelost, ali pa da bodo nezmožne občutiti nek užitek ob običajnih dejavnostih. Tudi jaz sem vse to doživljala. Jaz, ko sem jemala prve, sem ne bi veljala za neke šipke, sem imela grozne glavobole, bila sem brezvoljna, zelo zaspana, brez energije. Potem sem te zamenjala za cervete. Te so v bistvu veljajo, kot da imajo samo moški hormon, zato ne bi bile bolj prijazne. Ampak sem pa v bistvu, so mi začele lase izpadati. Tako grozno. Po tleh so bili polni kupčki las, moja oblačila so bila polna las. In sem res v bistvu v parih mesecih izgubila polovico svojih las. In ko sem v bistvu povezala še to povezavo z tabletkami, sem jih takoj prenehala jemati. Kako pa potem v bistvu potekalo oziroma poteka vajno zdravljenje, če lahko temu tako sploh rečemo? Zdaj zdravila ni, lahko samo zaviraš oziroma postaviš v eno stanje mirovanja. Tako da jaz razen pač operacije, žal mene vsake nekaj let me čaka operacija, verjetno v prihodnjem letu spet ponovna. Redni obiski pri ginekologu, druga pa pri meni žal več ne pride v poštev. Je pa nekaj res, otroka že imam. Na tem področju sem zelo mirna in iskreno
se precej manj sekiram, kot sem se v času, preden sem dobila svojo punčko. Ta pritisk se mi zdi, da mi je to breme padlo iz pljuč in dosti lažje prenašam vse te simptome in vse, kaj se pač dogaja. Jaz pa tako, jaz raziskujem alternativne možnosti in jaz sem v endometriozi marsikaj prebrala in recimo ena izmed zelo pomembnih stvari je, da ne bi gluten zelo slabo vplival na marsikatero stanje, recimo tudi artritis, nekakršnokoli vnetno stanje v telesu ne bi imel katastrofalen vpliv pač na nas in za endometriozo je zelo pomembno, da se izloči gluten, tako da jaz zdaj za začetek poskušam to. Zdaj sem si začela tako nekako, da trikrat na teden pač ga ne jem, ne postopoma probam videti na stopnjo, da bom pač popolnoma ga izključila. Druga stvar, sem si pa že naročila progesteron v naravni obliki in bom v bistvu, me zanima, kako bo to delovalo, ker v bistvu kontracepcijske tabletke delujejo na osnovi teh hormonov. In če bi meni recimo ta naravna opcija pač pomagala, zakaj pa ne? Ja, jaz bi res rada vse možnosti prej izčrpala, preden pač bi se odločila za operacijo, ker recimo mene res straši operacija. Ne? Jaz sem nobene operacije imela, tudi na splošno sem mičkam bolj občutljiva, tako krhka sem pač fizično ne? In me tega res strah in hočem izčrpati res vse, preden pač Mogoče, da se malo navežem, prej sem bolj razumela kot zdravljenje, kot zdravljenja ni, ampak mogoče tudi sama posegam po alternativi. Ena stvar, ki je meni bistveno pomagala v vseh teh letih, je tekoči klorofil, če ste že sprobali. V bistvu klorofil je itak dober za celoten sistem, za telo nasploh. Je pa vloga klorofila predvsem v tem, da spodbuja nastanek rdeče krvnič, kar je zelo pomembno takrat pri menstruaciji, ko zgubljamo kri, smo slabokrvne. In v bistvu klorofil pomaga. Jaz vama bom povedala, da prej včasih se nisem mogla vstati na prvi dan. Zdaj, ko vzamem zjutraj klorofil, kar naenkrat dobim energijo, opravljam naloge. Vem, da smo naprimer letos bili na morju, sva šli z otrokom v Dino park, cel dan uživala, stala na nogah in to je pač meni bilo prej nepredstavljivo. Zdaj, mogoče ta klorofil uvajam kako leto. In res vam priporočam, ker je ogromna razlika. Ja, hvala. Si bo kar treba zapomeniti. Jaz pa sicer jem še vitek za nenavadno konopliko, svetlinovo olje, magnezij, B-kompleks, pa seveda tudi vitamine za vse zdaj, a ne? Okej, no mogoče še... Pardon, sem še to bi dodala še C-vitamin, recimo meni to pomaga tako pri teh nekak bolečinah v mišicah, pa pri utrujenosti. Jaz skoraj vzamem C-vitamin, res napolnim se z njim, kakšen teden pridem vem, da bom imela PMS, tako da mislim, da je to zelo pomembno, da se jemljamo. Ker je tudi za boljše razpoloženje. Ja, rabimo. Ja, rabimo. V teh časih. Ok, mogoče še, če se dotaknem najtežjega dela endometrioze. In to je neplodnost, ki jo lahko povzroči. Kako ste vi, da spopadate s tem delom? Zdaj nasmejano. Se pravim, že imam majhno punčko. Je pa bilo zelo težko, ko pri 22 leti dobiš diagnozo, ko so napovedi vse ginekologov, ker nisem bila pri enem, dveh ali treh, ampak sem pač vedno šla, ker po dosti mnen, ker se mi pač res non-stop dogajajo te stvari. In ko ti vsak ginekolog pove, da če do 30. leta nimaš otroka, ga verjetno tudi pač ne bo imela, je situacija zelo, zelo napeta. In točno to se je takrat zgodilo pri meni. Torej, ne samo, da sem imela dve operacije, imela sem jaz tudi v bistvu centri na materničnem vratu, torej vse skupaj že tri ginekološke operacije in napovedi so bile zelo slabe. In zakaj sem danes tudi privolila v ta intervju je zato, da mogoče dam vsem tistim, ki se spopadajo z tem, ker to je pač ena taka res emocionalna teža, ko pride do tega, da mogoče bolj kot neka strokovna razlaga, da se da puncam upanje. Torej, imam zelo težko obliko endometrioze, poleg endometrioze celo zakladnico stvari v jajčnikih in okrog. Napovedi so bile izjemno slabe, pa sem kljub temu naravno zamosla in imam danes zdravo punčko. Tako da, to je moja zgodba. Ja, to je. Jaz pa tako, na začetku, ko sem dobila to diagnozo, moram priznati, da sem veliko temu razmišljala in jaz sem se nek del
sem bil je čas, ko sem se počutila, kot da sem jaz manj ženska. Zaradi tega, ker so mi vsi govorili, mislim, meni je rekel en ginekolog tudi, ja lejte, endometriozo obmanjte, zdaj pa zanoste, pa, a ne, zdaj bo pa vse v redu. In meni se zdi recimo tudi želivo, da se ženskam, ki ne bi imele probleme z neplodnostjo, reče, ja, zdaj pa imejte otroka in pa bo vse ok. Ja, kada je to protibolečinsko sredstvo. Ja, točno tako. Pa to je tudi, recimo, to je živo bitje, to je odgovornost in ti ne moreš imeti otroka samo zaradi tega, da bo tebe nekaj manj boleti. Ja. To je človek, to je oseba. Mm-hmm. Ne? In kot prvo bi rada spostavila, da je to res neodgovorno. Se mi zdi od zdravnikov, pa če sicer verjamem, da ni nobenih slabih namenov za tem, ampak glede na to, da je to profesionalno usposobljeno zdravstveno osebje, bi morali biti glede teme veliko bolj občutljivi. Je pa tako, da jaz glede neplodnosti nimam takih skrbi več, kot sem jih imela prej, zaradi tega, ker obstaja ogromen punc, ki so imele težave in so še vsem pač dobile zdravega otroka. In jaz verjamem, pa že bo tako tudi zame. Tudi poznam, spremljam vse te punce, ki imajo endometriozo, pa imajo vse otroke, sicer so kakšne so se rabile malo bolj matrat, kakšne malo manj, kakšne je šel čist naravno. Bi pa še nekaj poudarila, kar mi je poudarila ginekologinja na dnevnemu centru za endometriozo. Zdaj te ženske, recimo, ne, jaz sem šla takoj, ko sem dobila diagnozo, forumkrat, ne, takoj. In tudi te ženske, ki kot prvo dobijo diagnozo, kot prvo, ki največ slišimo o njih, so glih te, ki imajo toliko ogromen težav in teh simptomov, ampak to ne velja za vse. Recimo te, ki imajo manj težav, se ne bodo oglašali oziroma včasih sploh diagnoze ne bodo dobile. Tako da jaz mislim, da je preveč posplošeno na vse ženske, da je pač nek splošen problem za endometriozo neplodnost. Žal, za velik del je problem, ampak mislim, da se je treba zavedati, da samo zato, ker imaš endometriozo, ni nujno, da boš neplodna. Ni nujno, bi pa mogoče dodala, je pa pomembno, da se hitro diagnosticira, da se lahko dela na tem področju. Če se čaka predolgo, je zelo velika korelacija med neplodnostjo in pa endometriozo. Ker itak že zdrava ženska, ne, mislim, ko nima nobenega problema, bo manj plodna po 30 let. Ja, vedno več je žensk, ki so, pač, imajo težave pri zanositvi, brez kakršnihkoli večjih razlogov ali pa bolezni. Ja. Zelo lahko sta izpostavljeni, pa če bistvu davajo, navdihujejo zgodbe, pozitivne zgodbe predvsem, ne, drugih žensk in res je pogosto največ koristnih nasvetov in podpore, da bi imel pri nekomu, ki je šel skozi isto stvar. Zato je pomembno, da čim več o tem govorimo in jasno je, da potrebujemo več raziskav o stanjih kot endometrioza, ampak jaz žal ne verjamem, da bo to prišlo od medicinskih krogov. Te raziskave in razumevanje prihajajo predvsem od številnih pacientk, ki vodijo gibanje in pritiskajo na medicinsko osebje, da dejansko razišče ta problem, to stanje in zagotovi boljšo oskrbo. Ženske so pripravljene vzeti zdravje v svoje roke in pomembno je, kot ste rekli, da verjamemo v pozitivne zgodbe in zaupamo, kako izjemno in inteligentno je žensko telo in da vemo, da nismo same. Res je, samo mogoče bi rekla, da ko si omenila forume, tukaj je zelo riskantno na eni točki, zaradi tega, ker kot pri vsaki stvari na internetu imaš pozitivne in negativne. In mogoče zdaj nekdo, ki se znajde v tej situaciji, mogoče ga pesimizem že potegne v eno stanje depresije, ko pa mogoče sploh ni tako hudo še. Tako da vseeno jaz zaupam stroko, jaz torej primarno stališče, da pač stroka je tam, kjer iščeš tiste bitne informacije o torej pač strokovnih definicijah in pa diagnozi, medtem ko pa seveda na drugi strani iščemo pa sočutje pri prijateljih, pri puncah, ki so dali isto skozi. Torej, na eni strani upanje iščemo, na drugi strani pa torej strokovno diagnozo. No? Tukaj moramo pretehtati to, ne, oboje, nekaj je skladno. Ne? Pač ramo podporo z vseh strani. Jaz pa mislim, da se ko prej se bo začel bolj resno endometriozo raziskovati, zato ker se zmeri več punc se nekako javno izpostavlja, se mi zdi. In zaradi teh pritiskov, ki se jih tudi ti omenila, mislim, da bo se ko prej pač ta bolezen bolj raziskana, no? Da se bojo mogoče našla tudi kakšna zdravila. Jaz sem glede tega optimistična, ostajam optimistična in ne pustim, da me to moje stanje pač da preveč vpliva na moje življenje, ker vem, da v resnici sem srečna in v resnici živa sem, relativno sem še vse zdrava, mlada sem, vse super in
mislim, ni vse super, ampak probam gledati na življenje tako. Super. Samo zaradi tega, ker imam to eno stvar, ne bom ignorirala vseh teh lepih stvari, ki se mi dogajajo. Ja, to te ne definira, ja, kot ne tebe, definira. Kot osebe in kot ženske. Je del življenja mojega definitivno in sem tudi jaz hvaležna, tudi jaz sem zelo razumevajoče ljudi. Okrog mene, recimo, sem tudi imela to situacijo, ker sem bila diagnosticirana, sem recimo bila s svojim novim fantom šele 2 meseca. Ne. On je star 28 in on je po 2 mesecih, ko so bila skupaj, izvedel, da sem jaz mogoče neplodna. Tako da sem v bistvu res imam srečo, da imam take ljudi okrog sebe in se poskušam kljub težavam fokusirati res na pozitivno. Lepo. No in s tem pozitivnim duhom tudi zaključujemo. Jaz se vama zahvaljujem, da ste se vzeli čas za naš pogovor in jaz upam, da se je v teh naših zgodbah našla se kakšna ženska in da jo je, so naše zgodbe nagovorile, da tudi sama najde pomoč in podporo, ki jo potrebuje. Hvala za povabilo. Hvala. Thank you.